τώρα και να πας πρόβατο. Tole je Lirevo, 40-ka, jaz sem Panec iz Music Maxa. Evo, danes vam tole predstavim na hiter. Lirevo, 40-vatni ječevalček z 10-inčnim zvočnikom. Njegova kontrolna plošča, enostavna, gain, 4-kanalen equalizerček, volume. In pa tale dodaten gumb za aux level, kar pomeni, da si lahko mi damo gor določene naprave in z njih predvajamo glasbo. Pa mini jack za slušalke. Primeren za aktivne in pasivne base. Je lahek, je primeren za doma, je primeren za kako mehno vajo z bolj tihim bobnarjem. Ima pa en zelo dober future oziroma zelo dobro pogrutavščino, kar ni edin, ampak vsen. Tale zadeva ga mi lahko tofnamo za 45 stopinj, s tem ga pa lažje basisti, ko stojimo, slišimo in uporabljamo. Tale equalizer je zelo lepo odziven, kar pomeni, kako mu lahko barva tona zelo intenzivno menamo, no, se pravi. Ali pa treble. Zelo konkretna zadeva v njegovem cenovnem razredu. Imamo pa še eno manjšo varianto tega Lireva, to je 10-vatni ječevalček z 6-inčnim zvočnikom, res primeren doma za osobico, za začetnika, za otroke, ko štartajo, the best stvarca. Takole, basisti, če bi imeli kaj mehnega doma, to je to. Poglejte si ga na naši strani musicmax.si.